Šofer avtobusa je mojega sina brcnil v trebuh, trdi Marjan Kosec iz Črnomlja. 14-letnik je pristal v bolnišnici. Zaton Mira Cerarja. Razkrivamo ozadje in razloge za padec priljubljenosti stranke SMC in njenega predsednika. Solze v šovu Masterchef. Razupita Salome je stopila ledeno srce stroge žirantke Alme. Darilo bralcem, brezplačna priloga Svet trendov.